Lepo pozdravljeni! Danes vam bova pokazala, kako narediti zelo dober marmorni kolač oziroma šarkelj. Recept je zelo enostaven in primeren tudi za začetnike. Pa začnimo! Dobrodošli na našem kanalu, kjer zeleno oke raziskovalci tudi kuhamo in pečemo. Pozor, pri kuhanju bodite vedno previdni in uporabljajte ustrezno zaščito, tako da se ne boste urezali ali opekli. Najprej poglejmo, kaj vse potrebujemo. Okvirne količine so zapisane proti koncu videa. Potrebujemo jajca, sladkor, vaniljev sladkor, limone, lonček jogurta ali mleka, olje, moko, pecilni prašek in kakao. Prazno ventilacijsko pečico nastavimo na 180 stopinj Celzija. V vmesnem času se bo le-ta segrela. Najprej naribate eno limono. Potrebovali bomo limonino lupinico zaradi boljšega okusa. Nato ločite 4 rumenjake od beljakov. Beljake penasto stepamo. Pazite, da se ne poškropite. Mešajte toliko časa, da bo sneg postal trd. Nato dodamo 2 lončka sladkorja, ki jo postopoma in nežno vmesamo v sneg beljakov. Ne vsujte vsega naenkrat, saj se bo sneg sesedel. Tukaj je pohitren posnetek, zato je gleda, da noro hitro mešamo. Zatem dodamo še 2 vrečki vanilevega sladkorja. Vmešamo tudi rumenjake. Ti bodo dali lepo rumeno barvo. Nato vmešamo limonino lupinico. Potresite jo enakomerno, da bo potrebno manj mešati. Pripravite si lonček mleka in lonček olja. Postopoma dodamo mleko, zatem pa še olje. Potrebovali bomo 3 lončke moke. Le to tudi postopoma vmešajte v maso. Ne vsujte vse naenkrat, saj se bodo naredile grudice. Nato pride na vrsto še pecilni prašek. Dodajte polovico vrečke. Polovico mase prelijemo v pekač. V drugo polovico pa vmešamo kakao. Več kot ga bo, bolj temna in okusna bo druga polovica marmornega kolača. Dobro premešajte maso, da se kakao enakomerno porazdeli. Maso prelijemo v pekač. Na tem mestu lahko oba sloja po želji malo premešamo, da bo bolj pisan. Sedaj pa pozor, pečica je vroča. Ne dotikajte se notranjih površin. Počakamo približno 45 minut, da se speče. Medtem pripravite podlago, kamor boste odložili kolač. Le tega vzemite iz pečice z debelimi kuhinjskimi rokavicami. Na koncu lahko šarkelj po želji potresete še s sladkorjem v prahu. Tukaj naj vas povabiva, da všečkate najin video, da ga delite z mladimi kuharji in peki in da se naročite na naš kanal. Ne pozabite klikniti zvonce, da boste obveščeni o novih videih, ko jih bova objavila. Če pa imate kakšno vprašanje ali dober recept, nam pišite spodaj v komentarjih. Pa poglejmo še nekaj nasvetov in seznam sestavin. Nasveti. Namesto mleka lahko uporabite jogurt. Tako bo okus še bolj poln. Kakavnemu delu lahko dodate malo cimeta. Ta bo izboljšal okus. Če imate radi rozine, jih lahko prav tako vmešate v testo. Namesto čistega kakava lahko uporabite takšnega za pripravo napitka. Če vas je strah, da bi se opekli na vročem pekaču, izključite pečico in jo na široko odprite in počakajte, da se ohladi. Pa dober tek!